Med obema praznikoma je bilo tako kot med vsakim letom do zdaj zelo intenzivno. Pravzaprav smo vsako leto stopnjevali do lani in smo povečevali proračun, povečevali število uspešnih pridobljenih projektov evropskih z različnih skladov in na to sem res ponosen. Urejali smo trg naše občine, občinske zgradbe smo prekrivali, dajali smo jim novo vsebino, izgrajevali smo čistilne naprave, ceste smo urejali, tako da res intenzivno leto za mano oziroma intenzivni mandat je za mano. Težko bo ga ponoviti, vendar seveda nikoli ne reči nikoli, se pravi delati moramo naprej. Predvsem pa se mi zdi, da se je zelo veliko naredilo na tem kulturnem področju, ki je že itak v bistvici obsotno tako močna zadeva. Kulturniki so krasni, športniki so krasni in to se tudi odraža na naših nagrajencih. Zanesljivo še imamo kaj zadelati. Torej, dokončali smo sušilnico. Pripravili smo gabronko, se pravi smo streho naredili. Pravzaprav bi lahko rekel, vse občinske zgradbe smo pokrili, torej zaščitili, da ne prepadajo. Zdaj pa je treba seveda dodati vsebino in to je naslednji korak naslednjega mandata, mogoče celo naslednjega župana. Pri meni najbolj pri srcu obnova sušilnice. Ne samo zato, ker je ta projekt dokončan, ker imamo odlično učilnico, odlične prostore za druženja, ampak ker je bilo tu eno veliko delo v ozadju, ker smo morali urediti lastniške razmerja s kmetijsko zadrugo. Po 40 letih nam je to uspelo in na to sem res ponosen. Uspelo nam je tako, da smo vsi zadovoljni, da imamo urejen prostor, da imamo kulturni dom že skoraj v celoti v funkciji. Imamo še nekaj dela na podstrešju, vendar ta sušilnica je zanesljivo ena od tistih zadev, ki mi je najbolj pri srcu. Seveda so občinske ceste, zelo veliko število občinske ceste smo uredili. Če pogledamo, da imamo nekaj čez 100 km vseh občinskih cest, smo jih 40 km v celoti obnovili in to je res velik zalogaj. Pa čistilna naprava. In seveda zdaj v nadaljevanju sofinanciranje individualnih čistilnih naprav in celo nekih novih projektov, kar se tiče vodovoda. Torej, vsi projekti so mi res pri srcu, ker smo delali z željo, da občankam in občanom naredimo neki dodatni prostor za druženje, za izobraževanje, za sodelovanje, za zabavo.